Dobar dan, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Gledate novice na Novi 24 TV, z vami sem Janez Hočevar. Notranji minister Boštjan Poklukar je danes odredil izredni nadzor nad delom policije v zvezi z grožnjo napada v slovenskih šolah, objavljeno 2. aprila v komentarju na enem od spletnih portalov. Namen nadzora je po mnenju notranjega ministrstva preveriti zakonitost in strokovnost opravljanja policijskih nalog in pooblastil na področju temeljnih dolžnosti policije, zavarovanje življenja in osebne varnosti ljudi ter preprečevanja, odkrivanja in preiskovanja kaznivih ravnanj. Prav tako se bo preverila zakonitost in strokovnost aktivnosti policije na področju obveščanja javnosti. Med šolniki, starši in učenci je ta teden namreč završalo po obvestilu policije, da so zaradi spletne objave z grožnjo napada šole pozvali k previdnostnim ukrepom. Šole so uvedle različne ukrepe, ministrstvo pa jim je na pomoč priskočilo z nasveti. Tudi policija je povečala prisotnost okoli šol. Pereča tema postavitve azilnega doma v Brežicah še zdaleč ni pospravljena pod preprogo. Na eni strani vlada z ministrom za notranje zadeve Boštjanom Poklukarjem na čelu ustraja pri izgradnji azilnih domov, na drugi pa občani, policija in župan Brežic na to nikakor ne pristajajo. Zaradi vladnega ustrajanja je ljudska iniciativa Brežice letej predala peticijo, ki jo je podpisalo nekaj manj kot 7000 oseb starejših od 18. leta. Predstavniki Brežičanov pravijo, da jih skrbi za lastno varnost, saj so na območju našli več ponarejenih dokumentov, ti azilni centri pa bodo omogočali migrantom prosto gibanje. Na drugi strani pa občane skrbi tudi varnost in dobrobit migrantov, saj je predvidena postavitev domov na prašnem betonskem platoju, ki so že v pomladanskih mesecih segreje na več kot 30 stopinj Celzija. Poglejmo izjavo. Danes smo imeli ljudske inicijative občanov in občank občine Brežice na vlado vložili 6884 podpisov peticije proti gradnji azilnega doma na mejnem prehodu v Breže. Predvsem smo bili primorani v to odločitev zbiranja podpisov v peticiji, ker enostavno ni pravega dialoga z vlado in ni pravega razumevanja problematike, kjero želimo vladi predstaviti. Počutje je res nelagodno, na dnevni bazi kličejo naši, bom rekel, sovaščani, kličejo policijo, opazili smo migrante in to je glavni problem, ki je tudi policija izpostavila. Kako bo policija ponovem vedla, ko bomo imeli dol migrante in azilante? Kdo je migrant, kdo je azilant? To je totalna zmešnjava in zaradi tega ta azilni dom ne paše v ta obmejni pas. Lokacija je zelo neprimerna in je vse skupaj na avtocesti. Te ljudi nimajo druge povezave, kot da se pribijejo na samo avtocesto ali pa v prve vasi in iščejo neko varianto, da se pristavijo v svoje ciljne države. To je nič drugo kot en ogromen asfaltirani prostor, brez vsake sence, tu ni niti infrastrukture, ki bi bila primerna za bivanje, kar pomeni, tu treba pripeljati od sanitari in vsega. In zdaj, že sedaj, ko se tam vrtimo, je nekje na tem asfaltu čez 30 stopinj, kaj bo šele v poletnih časih, brez sence, brez vsega. Sodna stavba na Litijski cesti v Ljubljani, ki je vse prej kot to, ima svojo različico tudi na Jesenicah. Tudi tam gre za preplačeno obnovo sodne stavbe, ki jo je financiralo Ministrstvo za pravosodje v rokah socialnih demokratov. Stavba na Jesenicah je za delo sodišča neprimerna med drugim tudi zato, ker so v delu stavbe stanovanja. Obnova okrajnega sodišča na Jesenicah do trajanega objekta v velikosti zgolj 700 kvadratnih metrov in starega več kot 100 let je stala okroglih 5,5 milijona evrov. A v stavbi so kar 3 kuhinje, 12 kopalnic, neuporabljena knjižnica in razmeroma preprosto stavbno pohištvo. Zato se ne gre izogniti vtisu, da so na pravosodnem ministrstvu delali malo po domače in denar metali skozi okno. Računi za obnovo sodišča so povsem brez specifikacij, med tem pa bi lahko za pol manjšo vsoto našli drugo stavbo z večjo kvadraturo. Raziskava Ogledalo Slovenije po besedah izvajalca ankete meri zadovoljstvo prebivalcev s tako imenovanim splošnim stanjem v Sloveniji, pričakovanja o nadaljnem razvoju dogodkov, oceno osebne sreče in osebno razpoloženje glede prihodnosti ter zaupanje v institucije in poklice.
Zadnjo meritev je Valikon izvedel konec marca leta 2024. In če je trenutna vlada napovedala vojno zdravnikom še pod prejšnjim zdravstvenim ministrom Bešič-Loredanom in računala na podporo javnosti, se je račun ni izšel. Pri zaupanju v poklice na prvem mestu ostajajo gasilci, ki so se izenačili z reševalci, sledijo pa jim medicinske sestre, poštarji, znanstveniki, mali podjetniki in vojaki. Zdravniki so se uvrstili na 11. mesto, vladni ministri in politiki na splošno pa so na zadnjem mestu. Pri zaupanju v institucije je na prvem mestu civilna zaščita, zadnje 22. mesto pa zaseda predsednik vlade. Vojna napoved zdravnikom se je Golobu torej vrnila kot bumerang. Klopni meningoencefalitis je resna bolezen osrednjega živčnega sistema, za katero je kljub visoki verjetnosti okužbe premalo ljudi v Sloveniji cepljenih. Zato je ključno aktivno ozaveščanje prebivalstva in izvedba aktivnosti, ki bodo prispevale k povečanju stopnje precepljenosti proti tej nevarni bolezni. Zaradi želje po povečanju stopnje precepljenosti med vsemi prebivalci, vključno z navijači nogometnega kluba Maribor, odraslimi in otroki, bo na stadionu Ljudski vrt v Mariboru v soboto potekala akcija Zdravo v naravo. Aleksander Jusi iz zdravstvenega doma doktorja Adolfa Drolca v Mariboru pojasnjuje, da je klopni meningoencefalitis bolezen osrednjega živčnega sistema, ki lahko povzroči resne posledice za zdravje. Več pa v izjavi. Mi vsako leto cepimo nekje približno do 3500 ljudi. Želimo si, da bi ta številka še bistveno narasla. Iz tega razloga tudi ponujemo ugodno cepljenje, torej 20 evrov, ker se zavedamo dejstva, da še je vedno premalo populacije precepljene. In iz tega razloga peljemo že tako dolgo to akcijo. Do zdaj imamo podatek, da se je prijavilo 1000 ljudi, torej lahko sklepamo, ne, danes, jutri še možnost prijave, da lahko mi oblikujemo točno število timov, koliko bo sodelovalo v cepljenju, da bo nekje prijavljenih verjetno 1300 ljudi, to pa je vsakoletna številka v teh zadnjih letih. Nad večjim delom Evrope je območje visokega zračnega tlaka, k nam pa v višinah postopno priteka spet toplejši in bolj suh zrak. Padavin danes torej ne bo z izjemo severa britanskega otočja in Skandinavije. Vpliv vremena na počutje bo ugoden in spodbuden. Danes čez dan se bo postopno razjasnilo, najkasneje na jugovzhodu. Veter bo počasi slabel. Najvišje dnevne temperature bodo od 19 do 23, na Primorskem do 25 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj bo predvsem na jugovzhodu pretežno oblačno. V hribovitem svetu bo čez dan nastalo nekaj plitke kopaste oblačnosti. Jutrajne temperature bodo od 5 do 11, najvišje dnevne od 22 do 25, na Goriškem pa do 27 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo sončno in zelo toplo za ta čas. To pa je bilo tudi vse, kar smo vam pripravili v tokratni izdaji novic, drage gledalke, spoštovani gledalci. Mi se znova vidimo ob 16. uri. Ostanite z nami še naprej. Nasvidenje.